Zanima nas, kdo je bil ta staroselec v Norveškem kraljestvu, če kaj uradna zgodovina, arheologija že kaj ve o teh, ne samo etnična pripadnost, ampak kulturna, ne, a to je bil nekdo, ki ni govoril istega jezika, kar Rimljani, ne, ali pa recimo Germani, ne, a so bili to sam Kelti, ali kaj vi menite? Ja, tukaj je zdaj večplastna informacija, ne, ja. Je pač jezik, raziskovanje jezika, ja. Drugo je raziskovanje materialnih ostankov, se pravi, kar v prvi vrsti počne arheologija, uh-huh. Tretje je spet raziskovanje DNK, ne, uh-huh. DNK, starodavne DNK, ne, vse te analize, ki jih imamo zdaj, recimo kot je knjiga Perdihova in tako naprej, ki govori o DNK, ne, in o teh povezavah in ta avtohtonistična teorija, ki je venetska teorija, ne, da smo pač mi potomci veneti, da smo tu odvedno, ne, temeli na analizah moderne DNK. Mi v bistvu imamo zelo mali vzorec starodavne DNK. To se šele zdaj začenje dopolnjevati in so rezultati zanimivi, tak in drugačni, ampak DNK je seveda biološko merilo. Ne? Ni, če nekdo biološko neki, ne pomeni, da je tudi etnično to neki, isto. Ja, neki, ne? Etnos oziroma etnična pripadnost ali pa tudi identiteta neke skupnosti, ne, se meri v različnih vatlih. Ne? Ni narod. Ne? To je res. To je treba vedeti. Ja. Se tiče Norviškega kraljestva, ja, imamo potem te vire pisne, ne, ki se začenjajo nekako, recimo jih potegnemo lahko nazaj vse do drugega stoletja pred našim štetjem. Ampak te pisni, to so posrednji viri. Ne? Prvi viri, ki govorijo o noriških kraljih in tako naprej, so pa že mlajši, iz prvega stoletja pred našim štetjem. In, ampak pač ta analiza, ne, viro, retrogradna, ne, viro, govori, da so tisti avtori prvega stoletja črpali iz viro drugega stoletja. Ampak zato postavljamo nori te informacije, ki pa so, to pa moramo vedeti, te niso zelo nedvoumne. Ne? Te informacije o noriških kraljih, o noriškem kraljestvu so dosti krat, so, to so fragmentarno ohranjeni indici v pisnih virih, to niso listine, kot ste rekli. Razumem, to so posamezne omembe, ki jih je treba zelo natančno brati in razumeti v nekem širšem kontekstu. Razumem. Listine bile uničene tudi. Mi imamo celotne zgodovine velikih antičnih avtorjev, ne, od Plinija in tako naprej in do Tita Livija izgubljene. Ja. Tako da to je gotovo. Ampak zelo malo, mi govorimo o antičnih pisnih virov, ampak preživelo jih je malo, kar jih je preživelo, so izjemno dragoceni, ampak so včasih, niso tako nedvoumni, so tudi kontradiktorni in jih je treba zelo kongrano sali izbrati in razumeti, ne? Ker to so kontekst, drobci, kje se najbolj, ja, to se strijem. In to so si kontradiktorni. In, ja, predvsem, kar je pomembno, vsi te pisni viri, ki so, so Rimljanov in Grkov o Noriškem kraljestvu. Ni, mi imamo niti enega pisnega vira Noričanov, če tako rečem, o samem sebi. Tako da, kar zdaj lahko rečem, na podlagi numizmatike, arheologije, pisnih virov, celotnega paketa vedenja, ki ga imamo, lahko rečemo, da je verjetno obstajala neka protodržavna tvorba, ki so jo Rimljani označili kot Noriško kraljestvo. Ne vemo, kako so se sami označevali, ampak kraljestvo je zmeraj združba različnih skupnosti. Tako da Noriško kraljestvo moramo razumeti kot neko protodržavno tvorbo, ki jo vodijo regije. Nas je v Japodih tudi govoril, pa mi tu ljubim, pa tako naprej. To je južnje. Če sem jaz prav razumel, obstajajo listine iz časa Rimljanov, ki govorijo, da so imeli oni sporazum o davščinah s temi Noričani sklenen, da so Noričani mogli plačevati. Tako. To je ta znana, tako, ta znana epizoda o tem, kako je Gaj Kasi Longin, rimski konzul, se podal iz Ogleja, Akvileje, ki je bila 181 že rimska kolonija, na pohodu Makedonija. Zakaj? Ker ni razumel geografske razdalje, ker on je mislil, da je Makedonija blizu, in se je podal čez današnji Zahodni Balkan proti Makedoniji. Ta vojaški pohod se je zalomil, ker ni razumel razdalj. Vojska se mu je začela upirati, a ne? Ni bilo plena, ni bilo nečesar, ni bilo bogate Makedonije na spregled in so se začeli vračati. In da bi zadovoljil želje svojih vojakov, je dovolil plenjenje po teritoriji, tako je zapisano, Histrov, Karnov, Japodov in Teorijskov. No, to.
In potem so se vsa ta ljudi, ampak brez dovoljenja senata, to je naredil na lastno pest, kar je bilo tudi po rimskem pravu že takrat, ne, v drugem stoletju velik prekršek in so ga zatožili mestne starešine iz Ogleja, iz Akvileja, iz Akvileja. In potem je bila prav odprava pod vodstvom brata Noriškega kralja, ne, keltskega kralja, ne vem, če ravno piše Noriškega v Rim, kjer so se pritožili senatu rimskemu, ker je konzul kršil dogovor. To se pravi, ta je zanimiv vir, zakaj? Ker govori o diplomatskem nekem dogovarjanju, o neki politiki, o nekih vzpostavljenih stikih že v drugem stoletju pred našim štetjem. In prevarah. In seveda prevarah, to je del politike, oni pritožili. In da bi nekako se pogodili, vendar le s temi, lahko jim rečemo, noričani, staroselci ali kakokoli, temi skupnostmi, ki so pred Rimljani takrat živele, so dovolili izvoz, tako imenovanih venetskih tudi ni pravijo, kon v tem domačinom, ne, ker so prejmeli veneti nek monopol na tem, da so dovolili voz in potem so jih tudi nagradili z neko konsko opremo in tako naprej. Moj oče je eno zanimivo zgodbo, ne vem, ki je on te vire, bom vprašal, ga je dobil, povedal, na Dolenjskem, naprej od Dražce, je en kraj Rob, se imenuje, tam je bilo neko gradišče. In ba je, da je Avgust še predne postal cesar, mogel z vojsko tam krotiti nek upor, ker staroselci niso hoteli več davko plačevati. In v tistem, tisti bitki tam je bil ba je spračal, ranjen v oko in imel pol še malo povešeno. Zdaj jaz ne vem, moram očeta vprašati, kateri vir je dobil, ampak očitno, ta teren pri nas v Sloveniji je bil prehoden in ni bil prazen, ne? Ni bil prazen niti, če prijamemo prihod Slovanov. Verno, naša razstava, ja. Mi imamo, arheologi rečemo, ja. Od paleolita do bita in ja. Tudi naša razstava nosi naslov stičišče svetov. A še nekaj mi je zanimivo, da mogoče to priseljevanje narodov ni bilo tako drastično ali pa bom rekel enoznačno v smislu, sedaj da... Sedaj živimo v novi priseljevanje narodov, ja, če ste opazili. Pa ne bodo vsi ne, Afrikanci ratali. To je nekaj, kar se dogaja stoletje ja. In narodi izginjajo. Ja, lahko pa... rečem, sem prepričan, na našem prostoru so živeli Doriski, Sereti, Serapini, Tarni, Subokrini, Katali, Japodi, vse mogoče skupine so obladovali ta prostor ampak, in tako naprej. Sedaj živimo mi, Slovenci, ne? Mi ne ampak, moremo zanikati naselitve Slovanov v 6. stoletju. Tudi arheološko je to dokazano, ampak ni mogoče ampak, zanikati tudi tega, da bomo pač, da človeštvo potuje. Potuje, to se strinjam. Avtohtone, ja. Avtohtone teorije, avtohtonistične so izjemno dolgočasne, ker ja. Tega ni nikje, predvsem na območji, kjer sam, je naše, kjer se boste... prehodno, ampak en stav... Vse... Mi je zelo žal, tudi slovenski narod ja. Zginil enkrat, tudi nemški narod ja, enkrat zginil, ne, tudi nemški narod. Vse se spremljamo v tisočletih, arheologi gledamo stvari v tisočletni perspektivi. Ja, ampak eno zadevo bi tukaj vse lahko poudarali in povedali po črto. Svoj čas se je osvajalo s kulturo, z modo, ne toliko z nasiljem, čeprav mogoče mislite tega. Ne, tu z nasiljem se je osvajalo. Če gremo zelo nazaj, Rimljani so na začetku osvajali z modo, ne z nasiljem. To se strinjam. In ne samo oni, vsi. Vsi, tudi ostali. Najprej pride trgovci, se... najprej pride ekonomski interes, ja, najprej pride moda, vojaki so potem se pa pride do konfliktov ja, in do vojaških. Vojaki so se najprej, še ta stav, spopadali vojskovodje in šele potem vojska. Torej najprej so bila itak pogajena, ampak če ni šlo tako, so se spopadali vojskovodje. Kot David in Goljak, mislim. Ne, jaz pa nekaj drugega mislim, ne, vemo, že... bi pa gospoda bi se opravičil, ker imam še goste, aha, se pa lahko drugič oglaste, pa aha. Bi... Ok, da so te ideologije tega stoletja mogoče malo pogled na ekološka dognanja zmaličili, ne? Ja, te... saja nevarnost nacionalizma, tudi venetska teorija ni nič drugega kot produkt slovenskih nacionalizma. Srečno, ne?